Jasno, igrali smo več ali manj z istimi igralci, ki so igrali res dobro, zato nismo nič kaj menjali. Mal je upadli, na koncu smo dobili preveč golov, v drugem polčasu smo vseeno zdržali ta nalet Slovana z eno pametno igro, na koncu tudi v napadu zadržali to in zasluženo zmagali.